Med prvim srbskim uporom, ki ga je v letih 1804 do 1813 vodil Đorđe Petrović Karađorđe, je upornikom zelo primakovalo orožje. Ker je Dunajski dvor nasprotoval pomoči upornikom, so po skrivnih poteh iz slovenskih dežel preko hrvaškega Siska tihotapili velike količine različnega orožja iz Kranja, Ljubljane in iz Ptuja. Težko orožje pa so srbski odposlanci leta 1806 naročili v železarni dvor pri Žužemberku. V bližnji soteski, ob gradu Turjaških grofov, so topove in možnari plačevali s srebrom, konji ali svinjami. Voznike, ki so sicer prevažali topove namenjeni avstrijski monarici, so vključili v tajno organizacijo Veza. Številčna tržaška kolonija srbskih trgovcev pa jih je preko Boke Kotorske pošiljala naprej v Srbijo.